Dobro jutro. Ura je 8 in 5 minut, 23. september 2017. Včeraj sem ga cel dan premišljal, kaj se je pravzaprav zgodilo na RTV Slovenija. In po dokaj treznem oziroma popolnoma treznem in prisebnem razmišljanju sem prišel do zaključka, da bo tole preraslo v mednarodni škandal. Zakaj? Zato, ker je nevarnostnik, človek, zelo nevaren, Bošnjaković, uporabil prepoveden udarec za varnostnika. Udarec v zatilje je povzročil meni rahlo pretres možganov. In pretres možganov sem dobil jaz, predsednik stranke. In zdaj bom jaz celemu svetu to povedal. Trumpu bom v angleščini povedal, v avstrijščini bom povedal, ker poznam kar nekaj ljudi na Koroškem. Če tale človek ne bo šel za 7 let v zapora, to je bil poskus uboja. Ta človek sploh nima licence, ker tega udarca sploh ne smeš izvesti, če si usposobljen strokovnjak, varovanje oseb. On me je pretepal k gostilniškega norca. Jaz sem uporabil grško-rimski slog, spodnašanje z nogami. On me je pa pretepal ko ena budala. In sem prepričan, da ta 115-kilski zašpihani bumbar nima licence za upravljanje te dejavnosti. In to se je prvošla RTV Slovenija. Da vam je jasno. Jaz sem bil včasni četi najboljši vojak. Mi smo se učili karate, majgeri pa take sedeve. In poznam varnostnike. Jaz ne vem, kdo deli licence za nevarnostnike. Spomnite se, koliko ljudi so že varnostniki srbski ubili v naših diskotekah. Kako so pretepali Slovence po gostilnah. A vidite tele roke? Lej. Ninja vrača udarec. Bošnjaković, če bi se jaz tebe lotil s temi rokami, jaz sem bil rokometaš vrhunskega kova. V prvi mladinski ligi smo premagali Celje leta 2000. 98, 99, jaz sem bil srednji zunanji igralec. Srednji zunanji igralec, napadalec. Prno boš, razumeš, naslednjič, kot se te bom lotil s temi rokami. Policijo zahtevam, da se tega človeka zapre kot izredno nevarno osebo. Zaprl se ga bo za 7 let, to bo moja zahteva. Po 7 let bo tle zaprt, pol ga bomo pa izgnali iz države. Je to jasno? A vi se obnašate kao, ništa se nije desilo. Odesilo se puno. Jasno? Za 7 let bo šel zapor ta majmun jeden. Blesal. Kdo mu je dal licenco temu norcu? Kdo? Kdo mu je dal licenco? Ta človek sploh nima licence, zato ker je predebel pa prenaumen. Da bi jo imel. Zdajte pa vi videli batine. Zdajte pa videli kozje molitvice. RTV Slovenija, uničil vas bom, redakcija. Producentka, uničena boš. Zgubila boš službo. Erika Žnidršič, zgubila boš službo. Mojca Šetinc Pašek, zgubila boš službo. Cela Slovenija bo vedela. Cel svet bo vedel za tale škandal. Na vsaj vela poslaništva bomo poslali preko naše stranke, preko stranke naprej Slovenija, preko vseh strank bomo poslali. Kakšni banditi ste tle na RTV Slovenija? Banda pokvarjena. Zdaj ste se pa malo zafrknili, koga ste se vi lotili.